Eden izmed zanimivejših dvobojev tega kroga je potekal v Krškem, kjer je domača ekipa pričakala nogometaše Maribora. Izjemno vzdušje še enkrat na štadionu Matije Gubca in tokrat je prvak Slovenije gostoval pri ekipi, ki nikakor ni v najboljši formi. 4 gole so prejeli na zadnji tekmi proti Kopru in izgubili visoko 4 proti Ljubljani. Ampak tole je že izjemen začetek tekme za domače. Sikošek je podal na prvo vratico, Štefanac je bil na pravem mestu v 6. minuti in domača ekipa je povedla z 1-0. Izjemna žoga Sikoška, na pravem mestu pa Štefanac, ki je poskrbel za presenečenje. Še napad Maribora in tole je že gol za 1-1, ki pa je bil razveljavljen. Tavares je bil nekoliko prehiter v nedovoljenem položaju. V 19. minuti nova kombinacija gostov, žoga na prvo vratnico, tokrat je zgrešil Mendy. Po dobre pol ure igre še ena priložnost za vijoličaste, streljal je Salalih, žoga je končala mimo vrat. Po novem kotu za Mariborčane podaja na prvo vratnico, Šuler pa je z nekaj sreče premagal vratarja Krškega za izenačenje na 1-1. Veselje Marka Šulerja, ki je z glavo premagal Zalokarja za izenačenje ob koncu tega prvega polčasa. Še napad vijoličastih, tokrat je poskušal Vilar, ki je streljal daleč, ampak Zalokar je žogo uspel izbiti v kot in prvi polčas se je končal neodločeno. Drugi del in prva akcija za domače, prava bomba Urbanča in nekaj težav za vratarja Handanovića. Potem pa že gol za vijoličaste, tekla je 71. minuta, Vršič je udaril odaleč in zatresel mrežo Krškega za 1-2. Žoga v zraku, znašel se je Dare Vršič in odaleč premagal Zalokarja. Neobranljiv strel za 2-1. Potem nova akcija za domače, še en udarec odaleč Urbanča, še enkrat je bil na pravem mestu Handanović, podaja pred vrata in z glavo je mimo meril Perković in potem še globoko v sodniškem podaljšku. Podaja proti Pajdetu, ki je premagal vratarja Zalokarja za povišanje prednosti in s tem tudi odločil tekmo 3-1 za Maribor in prvenec Pajdeta v mariborskem dresu. Prvi gol tega nogometaša, odkar je prišel iz Celja pred začetkom letošnjega prvenstva. Krško je odigralo dobro tekmo v izjemnem vzdušju, tokrat pa je zmanjkalo nekaj športne sreče. Na koncu po prednosti vendarle zmaga za vijoličaste z 1-3. Ja, na koncu služena zmaga Maribora nijem ok. Oni so res velika kvaliteta. Jaz bi vsem rekel, da sem ponosen na svoje fante. Glede na razliko med kluboma, mislim, da smo odigrali odlično tekmo. Bili v končni fazi do zadnjega trenutka v igri za točko. Je pa seveda razlika ogromna, ampak kot sem rekel, sem ponosen na ekipo, na gledalce, vse na koncu vsem zaslužena zmaga Maribora. Ja, tako je, prišli smo po 3 točke in smo jih tudi usvojili in s tem smo lahko zadovoljni. Malo mi je žal, ker smo pričakovali, da bo se zmago potrebno manj energije. Dobro pa je, da so se fantje vrnili po negativnem rezultatu, treba jih je pohvaliti, dali so vse od sebe. Mi gremo naprej z osvajanjem svojih točk in vedno pravim, da moramo gledati samo nase. Po polčasu sem rekel, da je treba igrati naprej, da je Krško ekipa, ki vlaga v igro veliko energije, in da obramba mora enkrat tudi popustiti, da bo nastal prostor v njihovi obrambi in to smo tudi unovčili in na koncu zmagali.